Ja, jaz sem zelo optimističen. Vem, da na začetku bo kar nekaj porodnih krčev, če se tako izrazim. Moramo razumeti, da Frida je zdaj prazen list in ta list mi moramo napolniti. Bo trajalo, ampak na koncu jaz verjamem, da bo nam uspelo, pa da bo to ena res dobra pridobitev za našo ustanovo, pa tudi za vse ostale ustanove. Pomagala bo razbremeniti sestrski kader, zdravniški kader. Jaz, ko smo se pogovarjali o tem projektu, se ogromno, ogromno pozitivnega vidim, že med samo vizito, ko grem, mi imamo, morate vedeti, v eni sobi je 6 bolnikov, 4 bolniki, na celem oddelku je to, koliko je to, 30 bolnikov. In potem za vsakega bolnika rabiš sveže izvide, sveže slikovne preiskave. Nima, kot vidite, nimamo v sobah računalnikov. Teda, če imam jaz s sabo eno mobilno informacijsko postajo, to je meni ogromno časa prihrani, pa tudi negovalnemu kadru, tako da samo dobro. Vem, na začetku bodo težki, na začetku bo treba vložiti ogromno dela, ampak na koncu pa bo to super. Boste pa imeli poskrbljeno tudi za nadzor, se pravi za tisti varnostni nadzor, da ne bi prišlo do napak? Tako je, kot rečeno, bo vedno za dejanji Fride bo stala ena oseba, ki bo vse skupaj nadzorovala. Mi pa smo tukaj naprošeni, da pomagamo s strokovno integracijo, se pravi, ta medicinski del je potem naš. Kaj vse bo Frida medicinsko pojasnjevala bolnikom, ta del to potem pride na nas. Kaj